Deni, 20 let na sceni, osebni praznik se bliža. Kaj ti je bliže, lepše? Bom rekel takole, najprej lepo pozdravljen, Žare. Zelo me veseli, da se po tolikih letih spet osebno vidva. 10 let sva sodelovala, 10 let si me gostil v svojem časopisu Kaj. In tudi v bistvu na nek način je to obletnica tudi našega sodelovanja, ker bila je skoraj da celih 10 let, malce manj. Si bil zadovoljen z našim sodelovanjem? Absolutno. Jaz pa mislim, da še največ od tega so pa imele naše bralke in pa bralci, ker jih je bilo res mnogo številno, ker so se nas obračali, so nam pisali in v bistvu iskali odgovore takšne in drugačne. Ja, tih 20 let je zelo hiter menil. Lahko rečem, če gledam Bero, imam za seboj 1406 trenutno televizijskih oddaj, ogromno število radijskih oddaj. Zdaj so tukaj tudi ponovom spletne oddaje, te Denijeve zvezde, ki jih pač vodim, pa intervjuji, festivali televizijski, ki jih pokrivam z intervizijo. Ogromno je bilo tukaj tudi javnih nastopov, potem pa tudi ne nazadnje tukaj, kjer se zdaj nahajamo v hotelu in kazino v Kongo, sem zdaj že zadnja 3 leta na voljo obiskovalcem, ki se pridejo sem poveseliti, pozabavati ali pa najti svojo srečo ali pa mir. Svoj program si obogatil. Ja, veliko tega je. Nastali so kartoskopi, to je bila zdaj v bistvu ena spletna varianta. Moje kartoskope se da videti kar na teh večjih medijih, se jih da kar najti. Poleg vsega tega imam zdaj tudi veliko vedeževanja, svetovanja, energetsko-motivacijske treninge. Predvsem pa traja še vedno oddaja Denijeve zvezde že v 19. sezoni, zdaj na TV Paprika, kjer imam kar 2 gosta, oddaja poteka 3 ure, pa pa skratka zelo veliko. Deni, poslovno sodelovanje tudi? Absolutno. Tukaj je, bom rekel, eno veliko mobilno podjetje, potem lahko rečemo več drugih podjetij še, ki me gostijo oziroma ki so odjemalci mojih storitev. Skratka, velik poslovnih sodelovanj v zadnjem času je. A poslovno že prihajajo po nasvete? Celo iz Tokija. Celo iz Tokija? Res je. Moj kartoskop za 2008 je bil ekskluzivno izdan v Bisekacu magazinu na Japonskem v Tokiju. In še pred tem je prišla v Slovenijo ekipa iz televizije Nippon TV, naredila o meni reportažo, jo predvajala na Japonskem, to je kar 130 milijonsko občinstvo. In moram reči, da na podlagi tega so me obiskali tudi poslovneži iz Tokija. Se pravi, teh 20 let obletnica pomeni prelom, nov začetek, drugačen začetek, nove smeri. Res je. Teh 20 let, kar sem v medijih, pa glede na to, da bom zdaj le 40 let, je to v bistvu zame kot neke vrste nov začetek. Nekaj, kar se bo začelo dogajati. Zdaj v bistvu se bom prisoten, zdaj, če govoriva na Štajerskem, obstaja portal vrtnica.net in moj prijatelj Dušan sva se dogovorila, da bomo štartali eno posebno oddajo. Začnemo 2. decembra, namenjena bo seveda vsem gledalkam in gledalcem, ki običajno obiskujejo erotične osebine. No, jaz bom tukaj imel oddajo z naslovom Denijeve vrtnice, odgovarjal pa bom predvsem na ljubezensko tematiko, o odnosih, o problemih ljubezni, skratka vse, kar je vezano striktno in samo na ljubezen, spolnost in pa seveda erotiko. Dobro, Deni, hvala pa še enkrat čestitke v Hvala lepa, Žare, hvala, ker si se oglasil tu pri nas v Grosuplju. Jaz vam želim uspešno delo v prihodnosti, predvsem pa obilo lepih dnevov tudi zdaj v nadaljnjih 50 letih. Hvala.